125 kubikov je vstop v pravi svet motociklizma. Odkar imamo v Sloveniji možnost narediti zelo hiter izpit, se pravi kodo 125, potrebuješ samo 6 ur, nekaj malega znanja in že lahko greš voziti, že lahko greš na cesto, je seveda ta kategorija postala zelo priljubljena. In da bi pogledali, kaj pravzaprav dobiš danes v tej skupini motorjev, smo se ustavili tukaj v Kopru na tele karting stezi in seveda zapeljali tudi po čudovitih okoliških cestah. Temperature so seveda prijetne, spomladanske, in potestirali, primerjali med sabo zelo različne motocikle in skuterje. Tukaj zadaj za mano imamo dva 125 kubična motorja, motocikla, ki imata menjalnik, klasičen, sklopka, 6 prestav in sta res ena taka prva stopnica, če se želiš nekoč malo bolj resneje ukvarjati tudi z motociklizmom. Iti na cesto ali na teren z motocikli večje prostornine. Potem je pa tukaj še paleta skuterjev, kar 4 imamo, vmes celo eno ikono, Vespo, ki pa so tisto vsakdanje uporabni. Skuter je dokazano najbolj praktično prevozno sredstvo za boj z prometnimi konicami, z gnečo na cestah, za današnjo sodobno urbano mobilnost. Pojdite z mano pogledati, kakšne 125 kubične stroje smo imeli na testu. Tukaj je Tuono, gre za eno tako kombinacijo športnosti, je čisto pravi naked, in potem prav tako zelo športna Aprilia SR 125 GT. Eden najbolj prodajanih skuterjev v Sloveniji in le zakaj. Poglejte ga, kako zgleda. Moram pa povedati, eno posebnost ima. To je v bistvu kot športni terenec, SUV na 2 kolesih oziroma v tem skuterskem svetu. Potem pa 2 čudovita, ikone, Vespa, edini skuter s kravato. Poglejte to, ta detalj. Tole je dražja, bolj prestižna GTS, tukaj zraven pa cenejša, bolj recimo temu enostavna, ampak še vedno zelo kultna Vespa Sprint. Tukaj je pa zelo zanimiv skuter, Piaggio Medley. Kaj je na njem posebnega? Njegova velika kolesa. Zaradi teh koles se ta skuter zelo dobro pelje tudi čez jaške, čez neravnine, po naših razritih cestah. In pokazalo se je v vseh letih, odkar obstajajo te skuteri, kajti začelo se je z Vespo, nadaljevalo se je s takimi skuteri, da so ta kolesa optimalna. In pa seveda tukaj na koncu Enduro, RX 125. Tehniko se deli z Tuonotom 125, ampak čeprav je taka majhna kubatura, po druge strani je pa to motocikl čisto, čisto pravih dimenzij. Poglejte, tudi če bi imel 450 kubikov med nogami, tule na mesto 125, bi se lahko s tem motorjem odpeljal zelo, zelo resno po terenu. Tako da mislim, da se v tej paleti za vsakega najde nekaj zelo zanimivega po njegovem lastnem okusu. Zdaj pa, kaj je tisto, kar vam ustreza, kar je vam všeč, boste pa zvideli v videu in glejte naprej. Še eno zelo pomembno stvar bom povedal. Vsi te skuterji in oba motorja so opremljeni z zavornim sistemom ABS. V resnici nikoli ne bomo vedeli, koliko življenj, koliko poškodb je že preprečil ABS, ampak jaz vsakemu novemu motoristu svetujem, če kupuješ motor zase, kupi takega z ABS-om. Vespa GTS 125, prestižen model, stane 6000 evrov. To ni malo denarja, ampak zato dobite pa res ikono na 2 kolesih. To je motor, ki ima tole značilno kravato in pa morda, če niste vedeli, Vespa ima sprednje vzmetenje zelo podobno zasnovano kot letala, kajti narejena je pravzaprav, ta del je narejen na osnovi letalske industrije oziroma na osnovi kosov, ki so ostali po drugi svetovni vojni. Ampak, če gremo pogledati detalje potem naprej, pozornost do detaljev je res izjemna. Lejte, kako dobro so spravili, shranili tele stopalke za sopotnika, ki so dovolj velike, močne, da se lahko dobro, udobno in varno pelješ na tej Vespi tudi zadaj.
to je res lepo, kako so znali tole popraviti, pospraviti. Pod sedežem prostora je nekaj, ni ga pa rekordno veliko. Dovolj za eno odprto jet čelado. Drugače je pa to oblikovno najbolj dovršen skuter v zgodovini in ne rečejo za ston, da je to mama vseh skuterjev. Vespa GTS. Morda najbolj uporaben 125-kubični skuter. Zakaj? Zato, ker ima večja kolesa. To pomaga pri manevriranju in je vse skupaj bolj enostavno, predvsem pa bolj varno, bolj zanesljivo. Boljš drži svojo smer in boljši oprijem ima, ko si v nagibu. Sicer je pa medli, ja, ta nov medli ima to kompletno LED luči in seveda je opremljen z dobrim ABS-om, z dvokanalnim ABS-om. Kar je pa še posebnega pri tem medliju in to spet priča o tej njegovi uporabnosti, je pa to, da lahko pod sedež spravimo kar dve čeladi. Dve integralni čeladi, če nimate res velike glave, dve jetke, kadarkoli. Drugače pa pridete pogledati, lej, takole zgleda tole od blizu. Spravi ena velika integralna čelada, pa je prostor še za eno oziroma za dodatno prtljago. V svojem segmentu je medli 125 zagotovo eden od res najbolj uporabnih, najbolj prostornih skuterjev in posebnost je pa tudi ta, se pravi, tank za gorivo je spravljen tukaj spodaj, toči se tudi tukaj spodaj in ravno zaradi tega je prostora pod sedežem bistveno več. Posebnost je tudi to, da je tale digitalni zaslon povezljiv z Bluetoothom in si ga seveda lahko, tako kot danes poznamo to v avtomobilizmu, prilagodiš oziroma, ja, sprejemaš klice preko tega vmesnika, lahko si musko rolaš, glavnem, praktična zadeva. Športni terenec med 125-kubičnimi skuterji je pa Aprilia SR 125 GT. To je skuter, ki je meni osebno zelo pri srcu, zaradi tega tudi, ker je više sediš, krmiloma široko, udobno, položaj je res, res dober, pokončen in predvsem je pa to dober, ko si na tem skuterju te kar naprej pozdravljajo motoristi, kaj od spredi izgleda ta skuter kot motor. Sicer je pa posebnost tega skuterja tudi to, da ima to sredinsko konzolo, podobno kot jo imajo motori in pa zaradi tega pod sedežem ni toliko prostora kot recimo pri medliju, ampak je še vseeno uporaben. Glede na to, da je ta Aprilia primerna tudi za vožnjo po makadamu oziroma rahlem terenu, ne preveč zahtevnem seveda, ima vzmetenje nekoliko daljše, zato je tudi udobna, ne čutiš vseh teh majhnih grbin. Posebnost je pa tudi to, da ima povezljiv digitalni zaslon s telefonom, ima vse te sodobne pripomočke, ABS deluje vrhunsko, traction control, skratka, to je res tak celosten, varen skuter za vsak danjo uporabo. In ja, na njem se lahko peljeta tudi dva, poznam prijatelje, primere, kjer v bistvu so Škodo 125 in s takim skuterjem res vstopali v en svet motociklizma in uživajo tudi v vožnji v dvoje. Vespa Sprint je posebna po tem, da ima bolj minimalističen dizajn. Še vedno je to modna ikona. Tak skuter v resnici največ uporabljajo v mestih. Posebnost je tudi to, da združuje vse te praktičnosti, kot jih sicer združuje Vespa. Majhna kolesa, agilen motorček, ta značilen sistem vpetja sprednjega kolesa in pa zelo dobro delujoč ABS. Varnost pri tem skuterju je vseeno na zelo visokem nivoju, čeprav ima majhna kolesa. Sicer je pa tudi ta Vespa zelo dobro povezljiva s telefonom, ima vse te najsodobnejše dodatke,
In pod sedežem je pa tudi kar nekaj prostora. Tukaj lahko spravimo eno veliko čelado in pa še nekaj prtljage, mogoče brisačo, kopalke, japanke za na plažo in ja, ravno zato je taka vespica tako priljubljena in uporabna. Na tem stroju ne boste našli Bluetooth povezljivosti, ne boste našli prostora pod sedežem, ne boste našli enostavne uporabe tako kot pri skuterjih, ampak našli boste pa marsikaj drugega. Veliko zabave, veliko užitka, tako po cesti kot tudi na terenu. Moram pa priznati in poudariti, to ni tekmovalni enduro motor, ampak dual sport enduro. Tako bi rekli naši kolegi enduraši v Ameriki. Kaj pomeni to? To pomeni, da je to motor tako za cesto, kot za kakšen makadam, ni pa za na motokros progo, ni za v gost skakati, plezati čez korenine. In dokler ne pretiravamo z nekimi ekstremnimi vožnjami, se bo tudi ta Aprilia zelo dobro izkazala. Vzmetenje je močnejše, je močno, ima dovolj hoda, da premaga grbine, da lahko seveda prenese tudi kakšen skok, ampak ne spet 20-metrski. Ampak bolj tak skokico. Sicer je pa zanimivo to, da je na tem stroju res veliko prostora. Na njem se lahko udobno peljeta tudi dva. Tule se lepo vidi, koliko je prostora, ampak kaj pa hočem še povedati in poudariti. Položaj za krmilom je zelo podoben kot pri hard enduro tekmovalnih strojih. Če ne bi imel 125 kubikov in recimo 250, 300, 400 kubikov, bi lahko bil to en tak zelo, zelo zanimiv enduro stroj, tudi za kakšna malo bolj avanturistična motopotovanja. No, ampak zaenkrat Aprilia ostaja na 125-kubičnem agregatu, ki pa zmore tistih 15 zakonsko dovoljenih konjev, kar je dovolj, da se lahko zabavamo, vozimo udobno, pač tu po naših cestah, lahko sledimo dobro promet in ravno zaradi tega je ta Aprilia zelo uporabna. Čeprav je to tudi terenski motor, ima dobro delujoč ABS. ABS je seveda serijsko del opreme. Da gre za pravi enduro, pokažejo tudi ta platišče z žičnimi naperami in pa močna plastična zaščita. Tako nekako gre pa na tem stroju. Tale motorček, ne, ta Tuono, ima tist DNK aprilinega Tuona. Tuono drugače pomeni grom, no. Sicer tale auspuh lih ne grmi, ampak vseeno. Ko pogledaš tale stroj, si misliš, a to je 125. Ker prostora je dovolj skoraj toliko kot na Tuono 660. Zelo podoben je tudi položaj sedenja, krmilo je res široko, dobro sede v roko, zaradi tega je vožnja zelo taka dobra, dobro kontrolo imaš nad tem, kako lahko usmerjaš ta motor. Sicer pa ima meni zelo všeč detajle, tukaj spredaj, tale maska je res tista prepoznavna aprilina. Te aerodinamični dodatki, reže, so podobne kot na Tuonu V4 ali pa celo na superšportni RS V4 Factory, ki ima preko 200 konjev, no, ampak da ne bo pomote, tole vseeno poganja enovaljni štiritaktni motor z 15 konji, kar je seveda dovolj, da se lahko normalno tekoče vklopite v promet, uživate na kakšnih cestah.
Mislim pa, da je takle stroj bolj za mlade, za tiste 16-letnike, oziroma za vse, ki bi res radi vstopili v svet motociklizma in se ravno zato ne bi odločili za skuter, kajti tu je šeststopenski menjalnik, tu je sklopka, treba je vse to znati uporabljati in dobiti to motoriko. In za take ljudi, za take motoriste in motoristke je pa tak Tuono zelo, zelo primeren. Pa všeč mi je še en detalj, sprednja zavora je radialno nameščena. Točno tako, kot na super zmogljivih hipernakedih in superbajkih. Tako da ta Tuono je kar nekako osvojil moje srce, pa na takem dirkališču v resnici je ta Tuono tukaj najboljši zmagovalec. Zakaj? Zaradi tega, ker če bi bil zdaj oblečen v kombinezon, bi ga definitivno drgnil po koleno in imel nasmeh do ušes. Tako da, Tuono, to naj še čaka. Primerjava, se pravi menjalnik in pa variomat. Mislim, kot motorist sem se odločil, da bom napredoval. Zato hočem voziti ta pravi motor. Z menjalnikom, s sklopko, na prestave, ki ti omogoča tudi zahtevnejše podvige na cesti, pa ne govorimo seveda o dirkanju po cesti, niti zdaleč na to, ampak gorske prelaze, kakšna stran pot, kaj tacga, zato bi jaz ostal na menjalniku, sklopki in vsem, kar zraven paše. Kar se pa tiče kode 125 oziroma mikromobilnosti, se pa meni zdi ta varianta na skuterjih, da se usedeš, peleš udobno, ne rabeš razmišljati o prestavah, na obeh rokah imaš zavore, kar tudi mogoče za začetnika, ki prehaja v svet skuterjev iz kolesarstva, je to super rešitev. In jaz mislim za tistega, ki išče rešitev mikromobilnosti, ki v resnici noče postati ta pravi motorist, ampak bi se rad vozil udobno pa varno. Jaz mislim, da skuter z variomatom, z zavornimi ročicami na obeh straneh krmila, da je čist super rešitev. Pa seveda ta vetrna zaščita, pa tudi danes smo v klasi 125, klele sedim na medlju, gledam v tole krasno pregledno armaturno ploščo merilnike, vidim ABS, ASR, so to res taki udobni in varni motori za vsak dan. Kako je bil prvi občutek zdaj, ko si šla na to, ko daš gaz, ko je vse en drugač kot motor, ker imaš menjalnik? Aha, ja, v bistvu se tole avtomatično, ne, in za mesto je tole res super. Peleš se, lepotale je tako lepo stabilna, lepa je. Takoj sem se zaljubila vanjo, res je. Se pravi, od vseh teh šestih motorčkov bi izbrala Vespo? Ja, okay. To, retro, okrogla lučka, bela, kromirano, ja, res mi je lepa. Daj mi povej od tistega, kar si probala. Kaj ti je bilo najbolj všeč? Ja, všeč mi je bilo, da sem v bistvu, prvič sem probala avtomatično na tele Vespici in mi je bilo zelo všeč, da se ne rabim imeti nekje od zadnje, aha, sem prešaltala, a sem spustila sklopko, da je lepo šel motor sam. Sicer pa mi vsem tako v duši ostaja una moja Husqvarna doma, ki ima vseeno te prestave, da se res začudeš motor. Tako da, to je lepo, ampak moje srce ostaja v prestavah pa ročnih. Pri motorih, ja. Daj mi razloži, zakaj prav medli 125? Ja, mogoče tudi zaradi enih mojih osebnih preferenc oziroma sprememb v življenju. Imamo eno hišo ob morju in poleti se premaknemo iz Slovenije v to hišco. Tam je gužva, dren, problemi s parkirnim prostorom in optimalna varianta za transport, za skok do plaže, trgovine, kakorkoli, je skuter. Udoben, dost prostora, pod sedežem tudi lahko kakšno čelado shraniš in za dva idealen. In izmed vseh teh današnjih šest oziroma štirje skuteri so, pa dva motocikla, bi izbral ravno Medlija iz naslova, ki sem ga povedal.
Anže, povej mi, ti si probal vse te motorčke, kateri ti je bil najboljši in zakaj? Meni je bil iskreno najboljši za voziti Piaggio Medley. Zakaj? Zaradi tega, ker se je z njim dal najboljše bremzati, ko si prišel v ovinek in potem, ko si dal gas, je šel gasa, gasa. Potem drugač, na tunatu je bilo tudi kar dober, sam to šaltenje pa to mi je bilo kar malo bolj počasno, tako da sem se kar za tega odločil. Kateri motor ti je bil pa najbolj všeč od vseh teh? Odvisen, praktično so bili vsi, vsak ima svoj namen, tako da vsi so mi bili nekako zanimivi. Najbolj všeč mi je bil ta Enduro 125. Zakaj? Zato, ker mi je super kombinacija in za na cesto in za mal po izven ceste voziti in jaz, če bi se odločil, bi se verjetno kar za to varianto. Izbira je res veliko in če iščete 125 kubični skuter ali motor, upam, da je bil ta video všečen, da je bil koristen. Želim vam varno vožnjo. Živjo!